Živijo, pa drugač, v redu, vse štima. Če ne, popkorn za vas in Manca Špik, čau Manca. Lepo zdrav. Evo nas spet v sredo, imamo se fino, The Wet prihaja potem v nadaljevanju programa. Manca ima pa nov album, evo in ga bo nas predstavila, ne? Danes ga bova predstavila. Ga boš ti, jaz bom bolj spraševal. Danes ga bova predstavila, pa tudi en ga bom podarila. A tudi? Aha, super. Ja, vprašanje evo. Pa še zbiram. Ti še kar zbiri vprašanje, lepo v miru, vi pa poslušajte, ker nekaj iz pogovora bo, verjamem. To pa sigurno, ja. To pa sigurno. In album je lahko vaš. Evo, čist nov, sveža zadeva. Kako se reče oba? Ne? Poznamo ta single oba, ki se nahaja, ker sem prej gledal tri verzije. Originalna? Originalna, pa slovenska. Ta špansko-slovenska, potem, pa ja. Še manjšina solo verzija. Ne, štirkrat. Pa še karaoke. Okay. Štirkrat, potem, do konca. Potem nosi tudi v bistvu album skoraj. Celoten naslov. Zelo sva vesela z Isakom, no, ker smo ravno par dni nazaj šli že čez 3 milijone ogledov na YouTube-u, okay. Ker se mi zdi v tem času to res kar velik fenomen. Praktično v 128 dneh no, smo dosegali toliko ogledov. Zato smo mi tole dali. Jaz sem bila januarja pri tebi, takrat še se mi niti sanjali, da bom jaz v bistvu danes spet pri tebi in da bom držala ta album v rokah, ampak vsi ti uspehi so kar klicali po temu, da dejmo nekaj na plošček spet zbrati in evo, tukaj je oba. Super, ja, takrat sva govorila ravno oba, ne, o tako. Novem singlu, nov videospot in kot si rekla, ni še bilo, ne sledu, ne nič o novem albumu. Ne, niti za ni misli, ne, niti kančka zasnove ni bil, razen seveda single, istoimenski. A ne? Ja, kaj pa je potem prevagal? Teh 3 milijone, oziroma to vse, ta dogajanje, ki se je zgodilo potem po izdaji? Ja, ves ta odziv, vsa sporočila, vsi ogledi, vsi odzivi na koncertih, ki sva z Izakom ogromno nastopava skupaj in kamarkoli sva prišla, ljudje so to znali od prve do zadnje besede in vse to je pričalo k temu, da je mogoče čas, da ponudam pa svoj drugi album in evo, in album se super prodaja in sem zelo ponosna, da ne vem, da je kot en moj, bom rekla, spet novorojenček, tako da res sem vesela, no, da se Manca Špik vrti fino. Na ploščku. Evo, sicer je gor en tak preres, ne, tistih, ki jih že poznamo, pa nekaj novih, pa nekaj imajo drugačnih verzijah, tako da za vsakega nekaj se. Za vsakega je nekaj. V bistvu na albumu oba je 20 pesmi. Te, ki v bistvu so bile zelo prepoznavne z moje strani, govorimo Zavzala bi si krila, pa Bajla, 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 Moj edini, pa Marinero, pa ena lepa himna, tukaj sem doma, Hišica in Skart in tako naprej. Skratka, to so vse pesmi, ki so bile majčkega starejšega datuma, pa jih nikoli nismo v taki verziji originalni izdal, pa je bil čas, da jih damo na plošček, pa seveda gor je tudi pesem, duet s Kvatroperci, Življenje je ples, duet z Rokom Ferenžo in pa seveda Naj in oba. Z Isakom, špansko-slovenska verzija in tako naprej. Skratka, veliko je tudi teh, bom rekla, karaok možnosti, da ljudje zraven kaj zapojejo, zaplešajo, nekaj remiksov, tako da prav super. To bi morali narediti, eno karaoke verzijo. Ha, bi šlo to režija, pa jaz zapojem, ne vem eno. Ha? A? Jaz bi bil Isak. Kaj se smeš, malo starejši si, no, ampak ja. Pa malo preveč, on je tako, veš, latino tip. Ja, tako, mislim, da 6 Isakov pride v mene noter loha, ne? Se mi zdi, da ta volumen je nekje pol tu. Reciva, ja, no, vrsti pisu. Zelo slikovito, veš. Ja, lej. Malo zabave, malo zabave. Ljubezenska puščica nisi omenila in je vse en gor? Gor je, seveda. Ja, mi bomo zdaj tudi zavrteli. Super, poglejmo si spotek. Ljubezenska puščica, sama sem prispevala melodijo, besedilo je pa napisala Barbara Pešut, odlična, bom rekla, pisateljica, piše poezijo, ustvari lepe tekste, je srčna izbranka Magnifica, tako da zelo lepa pesem in zelo lep spot. Domen Valič nastopa v njem, Domen je zadnje, bom rekla, zadnje obdobje tudi zelo naredil na svojo prepoznavnosti, je zelo zelo super fant in sem zelo vesela za njega, da se mu tako lepo stvari odvijajo. No, v mojem spotu je pa odigral enega taga zaljubljenca, pa lepo je odšpilal. Dajmo pogledati, kako to zgleda, pa se sliši. Vse poznamo, ampak dajmo se sužiti spomeni.
Evo, tako le, mi ravno debatiramo o tem spotu, kaj je fajn ga vseka tam. Takrat je rekel, pol, Domen je rekel, ne bom več v spotih, si me tepel nekaj brez veze. Ja, bom raj plesil pa vodu pa. Ja, bolj varno. To obvlada pol. Ja. Spotov si naredila kar nekaj. Imaš za vsega verjetno veza na ena zgodba, ena taka čustva, ena spomini. Ja, seveda. Tako, kar na vseh mojih, mislim, da 35 pesmi, kakor sem jih že posnela v 12 letih. Vsaka ima določen pečat, absolutno pusti v meni. A se spomniš, kaj je najbolj, kaj se vem, zabavno ali pa mogoče povedati bizarno dogodek iz snemanja spotov? Spotov. Okay. Ne, ampak recimo, kar mi je ful ustal v spominu, ko sva z Isakom v bistvu snemala spot v Bau, v rimskih termah, v bistvu takrat sva se šele prvič videla, sva si dala roko. Aha. Ja, v bistvu sva ločeno posnela v studiju svoje dele v pesmi in potem sva se šele tam v bistvu prvič videla in tako je neka prijetna energija stekla, tudi z njegovo ženo, zelo fejs ženoma. In tako,
od takrat naprej se res zelo lepo štekamo. In to recimo bilo tisto, da nisem pred človeka poznala, šele na setu sem ga recimo spoznala. Potem s Katropirci smo polet snemali, v bistvu, ko smo imeli festival MMS in smo imeli med generalko, glavno pa med večernim v bistvu tekmovalnim delom par ur pauze, smo rekli nič. Pa gremo spot posneti. Pa smo se usedali v avto, pa smo malo raziskvali lokacije. Skratka, najprej smo prišli nekam, ker ni bilo nič kaj posebenega, pa smo se pa zapeljali tja v Soline. V bistvu je bilo kukar neko pokopališče teh bark starih. Tam smo neke še na neke staroselce naleteli, ki so uživali ravno ob deci vinčka in so rekli, izvolite, postrežite si. Skratka, zelo smo se imeli lepo in v eni uri posneje spot. Pa smo šli pa tekmovati. Pa smo pa super naredili. Ja, tako da v bistvu sem se naučila skozi leta, da je, so tiste stvari, ki, so, ki pridejo s tebe, ki so najbolj take srčne, preproste, da so najbolj fajn. In tudi ljudje tako dojemajo. Manj je več in jaz sem zelo vesela, ker sem nekako spet upala nazaj k svojim koreninam, k zabavni glasbi, k temu v bistvu dejansko, kar sem. Omej sem seveda probala malo enih stilov, malo drugih stilov, kar je tudi se vidi sprehod po albumu, ampak moje srce je bilo pa vedno, bom rekla, v ljudeh, v tej ljudskosti, v zabavni glasbi, v glasbi za sprostitev, za žur in za se fajn imeti. In, sem ful vesela, no, da zadnje tri pesmi, zadnje tri sodelovanja dokazujejo v bistvu, da je bil ta moj izlet nazaj k koreninam. Pravilna odločitev. Rej me je k temu spet povabil. On je bil v bistvu krivec že na začetku, no, da, da sem tako nekako hitro tudi prodrla na sceno in začela v bistvu zelo močno ustvarjati. Vmes sva se malo razšla, glasbeno, zasebno nikoli. Zdaj pa spet delava na vseh področjih in že snujemo nove ideje in res sem vesela. Stvari tečejo, evo, prav potrka, mamica sem, skratka, meni se lepo teče. No. Pri otroku se pa vidi potem, kak čas hiti, ne? Kaj, ja. Tukaj že, kaj smo bila, januarja, je, zdaj ja. Je po moje več kot, kaj, eno leto pa še nekaj, ne? Lana je stara 13 mesecev. No, evo, ja, seveda. Lana je stara 13 mesecev in zdaj že čebla in čakamo, kdaj bo naredila prvi samostojni korak. Skratka, zdaj sem mama, ja, mimi, ja. Karkoli že, skratka, Lana je moj sonček in brez nje mi stvari ne bi uspevali tako kot mi. In mislim, da mi je dala res en super zagon, novo energijo. Skratka, sem, bom rekla, zrela v vsakem pomenu besede. Tako da. Lepo, a že kaj poje? Skos. In pleše. In ona je zelo muzikalna. In super. To, res te tendence k ritmu in pa glasbi pa že zelo zgodaj. Že ima. Najbrž je krivo tudi, kaj mama snemala ravno pesem s Katropirci, ko sem bila z njo noseča, ne? Verjetno, ja. In je že to v, je, ne, ne v zibelko položeno, ampak je, že v maternico noter. Ja, ja, in na to pesem je res še posebej navezana. Res prav zanimivo je to videti. Zanimivo. Pa seveda na oba, ona gleda spote, ona miga, ona prepozna ritem, ona je... Res je muzikalna. Zdaj, no, evo. Že nekako prepoznavam, da je. Ja. Prihaja nova zvezda, nova pevka na slovenski estradi, prihaja pa tudi telefonski klic. Dober večer. Dober večer, Irena iz Črne. Dober večer, Irena. Kličete? Jaz bi nekaj prašal, Lamanca Špik. Povejte, Irena. Kaj ti dolgo že poješ? V bistvu že skoraj celo življenje, ampak takole... pred vami, pred občinstvom pa 12 let. Manca? Prosim. Nekaj si vprašala. Povejte. Kako dolgo si pa že nastopala, kaki, kaki, no, na veselice pa to? Ja, na veselice zelo rada pridem. Konstantno. Konstantno zabave, sem. Žurke, ja. Koncerti. To pa vsako poletje. Posod. Tudi na Koroškem, ha? Ja, tudi na Koroškem sem da že pogosto, tako da... še kako vprašanje, da lahko grem jaz na kavo v tem času. Vam to dobro gre, vodenje, tako da. Pridem takoj. Manca. Povejte. A bi vi imela mogoče... A bi vi imela moj CD, je rekel, a ste vi, a gospa Irina je rekla, ne? Ja, ja, Irina, ja. Gospa Irina, bi vi imela moj CD? Ja. No, jaz sem zdaj, ampak, a veste, stvar v življenju za vsako stvar se je treba malo pomatrati, to veva, a ne? Ja. Potruditi, ne? Tako da ne bom ravno tako, bom rekla, dala takole z lahkoto od sebe ta album stran, ampak eno lažje nagradno vprašanje vam bom vse en zastavila, je prav?
No. Ja. Jaz sem prej omenila, koliko je pesmi na mojem albumu. A ste vi to poslušala? Ja. Koliko rečete? 12. Dajte tisto... Dvojka je, ja, v številu ja, sklad. Je. Dvojka je, pa ni enka, manjka enka je. 20? Tako, bravo. Evo, v drugo gre rado. Ja, ja. Tako da je gospa Irena, jaz vam bom kar zdaj podpisala ta CD. Vi pa pošljate podatke, tule ne, ne, velja, ne pusti, velja, ja. Pa to je to. Aj prav, že piše. Ja. Irena, to je super, ker meni se ni hotla podpisati, a veste, ne, meni je rekla, ne dobiš mojega avtograma, ker pa prodajaš to na bolhi, kaj vidimo pol. Vedno, ko pridejo, pa jaz prodam, to se fajn prodaja. Ja. No, tako da vi pa dobite, a velja, evo, se že podpisuje manca. Ja. Nasvidenje, hvala za klic. Lepo se najte, pa ostanite še na zvezi, da dobimo vaše podatke, a velja. Adio. Adio, Irena, lepo pozdrav na Koroško. Evo ka, takole. Piham, da se ne bo zmazalo. Ja, le, tu pa malo popihi. Irene, evo ga, Irene je šlo, upam, da bo kratkočasje v njene. Absolutno, absolutno. Dolge se ure. Po moje te kar pozna. Ja, nastopi, koncerti, o tem bova še povedala, tudi o albumu še nekaj poveva. Pesem je pa tista, ki bomo naslednja slišala, ta je bila na MMS-u predstavljena. Ta je bila se mi zdi, ker smo bili tam na MMS-u, ker ste začeli igrati. Je kar tako mala, veš, vetrček zapihu. A ne? Morje sem začel slišati od nekod. No, prav melodija. Von po borovcih sem čutil. Je bila prav melodija morja in sonca, a ne? Točno to. Zato je bila za tja točno napisana prav zdi, za ta festival. Točno to. Kar si tam v publiki kar malo tako zasanjeni. Bili, a ne? Smo nekam gor gledali, a veš? No, in ta pesem je tudi prva na albumu. Tako da poglejmo si spot. Dajmo. Dajmo. Ne, to tako. Nihče ne ve, odkud je, sem med nas prišla. Prišla je prav potiho, zdaj jo vsak pozna. In vsi bi hoteli malo z njo zagrabiti morje in nebo. In zraven še ljubezen, da bo res lepo. Najlepša je poleti, ko morje zadiši in jugo gre med hiše in sonce odgori. Takrat me spominate na tisti lep večer, ko našla sva oba besede do srca. Mlada sva bila, ko našla sva oba besede do srca, mlada sva bila. Preveč sva se ljubila, da bi slišala, kako jo je prineslo. Svet in tisto melodijo še vidno znam zapit. Najlepša je poleti, ko morje zadiši in jugo gre med hiše in sonce odgori. Takrat me spominate srca, mlada sva bila. Najlepša je poleti, ko morje zadiši in jugo gre med hiše. Se odgori, takrat me spominate na tisti li večer, ko našla sva oba besede do srca, mlada sva bila. Ko našla sva oba besede do srca, mlada sva bila.
Ja, morje prihaja, prvomajski prazniki so tu, dopusti, malo vzamemo kak dan fraj in bomo, ne vem, mogoče tudi na morju. Kaži sicer vreme žal ne bo, ne? Ja, sej, jaz tudi ne vem, ja. Delam do pol naslednje sobote, ne te, ampak pol še une. No. Pa sem še ravno zdaj dobo, še ne delam zraven, tako da, evo. Ja. To smo mi, kaj se najdemo. Ljudje takrat, ko se sproščajo, mi delamo, pa obratno, ne, tako da, kaj češ. Ma mi se sproščamo zdaj, a ni fino takole malo posedeti, malo poklepetati? Super je, tele kokice so zelo okusne. Vidiš? Jaz vedno rada posežem po njih. Narejene z ljubeznijo. In zelo slane. Popcorn. In zelo slane. Brand. Mm. Ja. To bomo prodajali, pa, tako kot brand, popcorn pa VTV. Sej to. A ne? Ja. Pa potem tako, veš, na vsaki vrečki podpis enega, ki je bil tu, ne vem, tebe ali pa kaj tako. Veš, ne, sem ti so res podjetniška dobre. Žilica dela. No, ja, skratka, poletje, torej rekla si že moje vprašanje, brez veda te spoh prašam, kaj so to dopusti, počitnice, tako da. Ja. Prvomajske, na kakem kresovanju? Kresovanje tako, nekje nad okolici Trbovelj. O, super. Tako da ja, spet grem. V Zasavje med moje ljube ljudi. Ja. Ja, tam so res, veliko sem tam že prenastopala, vedno me lepo spremljajo, tam so res dobri ljudi doma in tam bom v nedeljo, potem v ponedeljek je pa na 1. maja, je pa en poseben dogodek, bom pa gostja na presenečenje na eni poroki. Tako da ne bom kaj preveč govorila, ne, pa kaj, da se čaj do sliše, ne vesta, aha. Ja, no, tako da bomo vse in pospremni pred oltar in zabavali na žurki, pa tako, o, fajn, super. Pušten. Fino, polno zaposlena. Ja. Že veš, kje boš za nov let igrala? Ne, smo te videli tudi v Velenju že, ne? Ja, tu sem bila na trgu. Ja, na trgu. Ja. Zelo je bilo dober. Ful je bilo lepo. Kot sem že velikrat povedala, če bi tako izbrala zemljevid Slovenije, pa bi mogla že blički označiti, kje sem bila največkrat, je to ravno Velenje. Res, v 12 letih ogromen, kot sem bila že tukaj, v vseh možnih kombinacijah, od nakupovalnih centrov, do privatk, do trgov, tale vaš super kulturni dom, ni da nino. Ja, res, radite Velenje. Imamo le manjce. Ja, hvala, vedno, jaz smo veseli, ko pride. Jaz pa vas, res. Zdaj pa se dajmo še malo sredotočiti na tale album. Evo, 20 skladb je gor, kot je Irena tudi pravilno potem povedala. Tudi karaoke, tako, če bi se radi naučili, pet. Pa fino je, ker je oba lahko dva celo poeta. Ne, fino. Tudi in... En je lahko Isak, en je pa lahko Manca. Ne. In smo toliko dobili enih posnetkov, toliko je na YouTube-u enih posnetkov kroži. Ta pesem res, no, je bila in tak velik pokazatelj, da je dobra stvar, da imajo ljudje radi, da so jo vzeli za svojo in pojejo. Se mi zdi, da smo kar nekaj sprožili, nek trend, enih sodelovanj z nekimi klapami, z nekimi, da se zdaj več ljudi med sabo povezuje, več glasbenikov, kar je tudi super. Ja, seveda, da je tlušno. Treba je biti daj tudi komu vzgled, ker tudi meni je bilo veliko ljudi za vzgled in če lahko vrnem to vlogo, mislim, da sem zelo počaščena. Tako da... Fajn. Okay, če ne poznamo tako Isaka, recimo nekateri, ki ne vejo, kaj zdaj to za en Isak Palma. Argentinc, ne, videli smo ga, kje. Na Slovenija ima talent. Slovenija ima talent, točno. In lepo je odpel, kar nekrat so se punce kar zaljubile v njega, ne, ima eno tako pozitivno energijo. Sve, tudi sama si rekla, ne, ko sta se spoznala, da je tak na... Zelo fejst fant je, moram ga zelo pohvaliti in on je točno tak, na odru in pred kamerami, kot je pa tudi za kamerami. Isti je, nad se ne pretvarja, skromen, lepo vzgojen, zelo zabaven. Mogoče ga ljudje niso toliko spoznali v tej luči, ampak njegov humor je meni zelo blizu, zelo mi je pri srcu glede tega. Zvedav, stalno sprašuje, stalno razmišlja v slovenščini, se uči, mislim, res je talentiran tudi za jezike, no, tako da ne samo, da je odličen pevec, je tudi velik talent za se učiti nove stvari in... Kako gre slovenščina? Zelo dobro. Si ga kaj poprašala? Ja, ne, super, super. Zelo se trudi in jaz takim dan kapo dol, mar se kdo živi v Sloveniji že več kot, on živi recimo leto dobro, ne vem, zdaj mogoče že proti dvema, ne. Pa govori boljše kot nekdo, ki živi tu že 20 let, ne. Ampak to je pač, koliko te neke žene, koliko imaš ti neke želje se naučiti novih stvari, se prilagoditi nekam, pač, kjer prideš, ne. Ja, ja. Koliko si ponosen in te stvari.
Na, vse to je fino. Ne vem, jaz osebno vedno, kadar grem kako državo, ne, se hočem malo tega jezika se naučiti prav. Ali pa celo ta lokalni dialekt, ne, da ja. Veš. Ampak vedno se začne s kletvicami, ne, se to pa, ja, to pa vedno. Pa seksoma, ne, ja, ja, ne. Kuk se reče imamo. To, kuk se reče uno, ne, Mađarska je bila najbolj zanimiva, glede tega, ne bom zdaj razlagal. Ampak, narajš okay. ne, no. Je še zgodna ura. Ja, ni še 10, ne, otroci še gledajo. Ampak kaj pa najbolj zanimivo, jaz zelo rada potujem, ja. Kar nekaj dežel sem že obiskala, ampak tako, kot si rekel, seveda, se trudiš naučiti kakšno novo besedico, ampak jaz pa najraje od vsega preizkušam lokalne specialitete. Oh, to pa ne vprašam, to ne raste samo od sebe, a veš, to moraš negovati, a ne? To. Lokalno hrano, lokalno pivo, recimo jaz sem zelo, zelo velika pivoljubka in kamorkoli pridem v Novo Dežane, v Novo kraj, me zanima res svetlo pivo in vem, zelo rada, no, sem gurman in. Potem si tudi zapomnim neko državo. Ja, sem res, a ni? Visoko, res je, ja. Potira pri meni. Tako, tako. A sem dobro jedla? Ja, tako. A si dobro jedla, a ima dobro pivo oziroma ja, kako kapljico in je to to. Tako, tako. A si bila tam v Žalcu na fontani, si že poskusila? Joj, ne. Zelo mi všeč ta ideja. Dejmo. Ja, bo treba. Bo treba. Obljubim, pridem, upam, da v kratkem, no, mogoče že celo poleti. Če župan gleda, lahko še kak koncert vmes naredite, a ne? Z veseljem pridem, če me povabijo. Gre, pivo je super, le, malo za degustirati. Voda, superca. Kje smo končali? Dobro, nastope smo obdelala, kaj še ima še reči, da ne bomo kaj spalila, pa rekla, veš, na koncu se rola. Joj, to sem pa pozabila. Ne, vse sva povedala, če nismo zdaj, sva že januarja. Ja, sem. Le, album 20 komadov gor, le, ja, lušno. Še topu, au, peče. Ne, to sem pa res ponosna, no, da sem lahko spet danes prišla v tvojo družbo, da smo predstavili ta album. Vesela sem, enostavno krasno. Vesela, vesela, presrečna. Da, to nas veseli, da pridejo gosti, da so veseli, da so dobre volje, da malo povejo, kaj se kaj dogaja. Ja, kaj pa češ. Da malo kaj predstaviti, profino. Ne smemo jamrati, moramo biti veseli, pozitivni, pa pa tudi tako življenje se vse obrne, tako da, ja, okay. Evo. Zmaga. Mi jo bomo zdaj za konec še zavrtela oba. Super. Še enkrat, to je ta slovenska, oziroma južnoameriška verzija. A piše kakva verzija? Ali to kar original? Ne, to je original. Original je pa potem slovensko... Ne, tako je. V bistvu najprej nastala slovenska verzija. Okay. Se pravi, Izek se je zelo potrudil in je odpel v slovenskem jeziku. Kasneje je nastala slovensko-španska verzija, se pravi, Izek pa je v svoji materinščini, jaz pa v svoji, ker se nisem niti drznila lomit v nemateriščini. Si predstavlja, da bi bil pa še peti komad gor, ki bi pa ti pela špansk, pa on slovensk. Dobro, se on je že tako slovensk zapel, ja. Mislim, da ne. Ja, ne vem, bi te bilo kar zanimivo slišati. A ne? Ali pa tudi ne. Sem rekel zanimivo, nisem rekel fajn. No, ok, dobro, si se popravil. Tako da ja, skratka, najprej slovenska, potem špansko-slovenska verzija, ampak spot je pa posnet za, seveda za slovensko verzijo. Kot pravi, Misek se je zelo potrudil. Lepo mu gre, teče mu slovenščina, zelo lepo. In super. To je to. Ja, fino, manj za pozdravi ga, ko ga kaj vidiš, ko bom imel kaj novega, tudi on vabljen. Ne, bom rekli kako v španščini. Velja. Se bom naučil dva stavka. Ne. Velja, velja. Tam tisto F mi gre malo težko. Ne, bi pa, ne, ampak to pač v Argentini tako ne govorijo. Ja, točno, imajo kar S. Nimajo corazón, ampak imajo corazón. Ja. Da, ja. Super, evo, ne, že nekaj evo. Vemo. Ja, Manca, hvala za obisk, lepo se mej. Hvala za povedilo. In ko bo kaj novega, nujno. Tako. Se vidimo. Če ne prej, pa tamle na pivu. Čau, oba! Manca Špik, Isak Palma. Kako naj znova začnem, če v meni še gori? Kako navadim naj se, da te že leto ni? Ne znam in nočem tega, še vedno upam, da prideš morda še kdaj tja, kjer skupaj sva bila. Stiskam v pest dlani, kot si takrat jih ti. Morda pa skozi leta, spet na istem se mestu objameva in pesem bo odpeta, spet le za naju dva. Morda pa skozi leta, nekoč se najdeva.
še upava, morda le sanjava. Oba verjameva, oba še upava, oba še ljubiva. Prebijam se skozi dan in mi nekako gre. Ako spet pade večer, še vedno stisne me. Premalo je vseh besed, ki bi ti opisale, da nočem sama živet, brez tebe mi ne gre. Stiskam v pest dlani, kot si takrat me ti. Morda pa skozi leta, spet na istem se mestu objameva in pesem bo odpeta, spet le za naju dva. Morda pa skozi leta, neko se najdeva, oba verjameva, oba še upava, oba še ljubava. Mi amor, entiendo, pero es así. Espero que algún día vuelvas a mí. Morda pa skozi leta, spet na istem se mestu objameva in pesem bo odpeta. Oba še upava, oba še ljubiva. Oba še ljubiva. Manca Špik, Isak Palma, mi pa gremo zdaj bolj na funk, rock, punk, pop, kaj jaz vem, kaj še, regi, vode, skupina The Wet, Vid, Marko, živo, lepo pozdravljena, kako ste? Živ. V redu? Vse štima? Super. Vse štima, super. Pozdravljeni tudi tisti, ki nas gledate tamle na Facebook live, živo, live streamamo, na kateri strani? The Wet. The Wet strani, tako. Ok, cool. Moderna tehnologija, moramo se prilagajati tudi. Ja. Tako da pozdravljeni tam, pozdravljeni tu. Vid, Marko, dajte malo The Wet povedati. Jaz ste pa danes prvič tukaj, ne? Jaz sem prvič tukaj. V bistvu, ja. Ti si že bil? Jaz sem že bil, to ja. Si bil. V bistvu smo bili ne par let nazaj, ne pet let nazaj. Sam še nismo imel brade? Še nisem imel brade, pa bili smo takrat še Fireflies v bistvu. Aaaa. Ja, malo smo nas obrnesli. Ja. Že stari znanci. Ja, ja, ja. Pa nismo imel brade takrat, ne? Ne, nisem spoznal. Ne, ne, sigurno ne. Čist drug človek. Ja, pa takrat sem imel še lase, tako da ne morem kapo. Ja, zdaj ne znam, zakaj si to povedal. Ja. Zdaj si vemo, kaj je pod kapo. Ja, noben ne. Pristajališče. Ja. Ne, lej si. Smo vsi na istem, ja. Ma ja. Ok, prej sem rekel, res, pa jaz mislim, da se nisem zmotil, no, da če bi rekel samo nek funk band ali pa samo nek rock funk band, bi jaz naredil vam kar malo krivice, ne. Se mi zdi, da je toliko enih fuzije zmešane glasbe noter, da... Ja, v bistvu igramo, kar nam sede. No, super. Res, evo. Če nam zdaj to paše, bomo tako naredili, če hočemo res utrgan komad, bomo igrali tak komad. Če ne nam je dolg čas, po mojem, da bi skozi eno in isto igrali. V bistvu, kakor je odvisno od dneva, no. V bistvu, takrat, ko potem še nov komad začnemo delati, ja. Je v bistvu čisto odvisno od dneva. Ali je malo bolj trd, ali je malo bolj počasen, ali je balada, ali je to in ska, regi, nekaj taga. Čisto. Tako, da se nič ne omejujemo, no. Da smo kar... Je to odvisno od tega, ki je napiše, ki prinese to zasnovo, ali kako? Recimo, ne vem, ti si bolj, ne vem, na rock, ti si bolj na funk, ne vem, na pamet govorim. Ja, recimo, en mu paše tako, na primer, ne vem, bobnarju paše ful malo različne ritme devat noter, ker pa samo striktno na rock igrat in pol njemu paše, da na primer se kitara igra v temu stilu, pa bas mogoče podobno, ali pa malo drugače, pa malo
fusion, tam ni fusion, ne vem. Je The Wet. Je The Wet, ja. The Wet music, evo. Kaj vidim, da imaš Slipknot tamle majico... Isto. Skoraj isto. bi človek mislil, da neki hej metalci so prišli, Firefly spred, tudi ena druga zgodba, tako da, ja, zanimivo. Poleg vas sta še dva člana, ne? Ja, Martin pa Matic. Ok. Danes sta odsotna. Ja, si jih ne bi imeli kam spraviti, se ja, se jih lih. Lišinsko, mogoče, no, mi se bi izplačili po mojne, po panike. Zvirata. ja. Kako dolg pa že obstaja The Wet? Da je, ste ja, začeli? The Wet, kot v kad trenutni del... zasedbi in z imenom in z vsem tem, ja. Se pravi 4 leta, ne, smo rekli. Uh-huh. Tri pa en album je že za vami, ne? Ja. Tako, en album, Trip to Boston, smo že izdali lansk let, januarja. Uh-huh. Drugač pa se pravim, prej smo že pod Fireflies obstajali, malo se je vmes zasedba zamenjala, pa smo pa rekli, zdaj pa začnemo in svež začetek, sveže kaj, pa z novim imenom, z novim štartom. Kaj on prišel in sploh začel laufati. Da smo mobil zagrabili. Da smo moškega na mest žensk, da je začel laufati. Na vokalu, kaj? Ja. Aha, prej sem je pa žensko. Tri. Mislim, ne tri naenkrat, ampak... Ja, ja, no, ja. In ni šlo in pol pride... In ni šlo in Marko pol in... s eno žensko poznal, ki je njega poznala in on je enkrat na vaje prišel malo kitaro igrati in je tam neki pel in se pol spomnil, kaj pa če njega probal, če bi lahko pel in je prišel in je probal in zdaj se diva tle. In mi je v bistvu to bolj laufal, kaj pa kitaro igrati. Ja. Po moje so te slišali kitaro, kaj so rekli, sicer je toliko fajn pop, pa mi je žal, da bi ga zdaj spustil. Kaj pa, če bi pel? Morbit pa to zna. Poskus, ja, morbit pa to gre. Ja, je, boljš. Ja, boljš. Torej, kitaro si obesil na klin. Ja ne, v bistvu zase za še malo, ampak tako profesionalno je pa ne, je pa ne uporabljam, ne. Ok, hecamo. Dajmo mi zavrteti pesem Fun Collage, ne, ta je, mislim, da kar prvi spot. Vaš, ne? Ja, v bistvu te zasedbi zdaj, te zasedbi prvo, z novom imenom in z novo zgodbo, ja. Pa tudi prvi komad po plati. Prva stopnička naprej od plošče. Torej, tega ni na stari plošči, to je že zdaj nova zgodba. Čisto, nov začetek. Ok, cool. Fun collage, zdaj, verjetno malo o funku, kolačih, o... Se tudi video spot je malo tak, kot da ste preveč kolačev pojedli. Ja. Kakih kolačev pa boste videli tudi sami. Poglejmo si ta spot. Funk nam po silah teče, a se temu drugače reče, ko te muska zadrugira in ti faco penetrira. Baza pegla me odnese, sneričaj na vse se trese, filifonki še si strun, ne toliko razmišlja, to je funk. Demo svojo energijo, pa ne reči živ, a pa adio. Zdaj si skupaj se spustimo, zapri oči, ne gre vse mimo. Priženi stran svoje težave, na vrsti so le misli prave. Funk, pa para pa pa funk, para pa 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 p
Evo, odkole, taka... Okay. Kaj bo pa to zdaj? Porani. Porani nekje. Zaključek video spata. A ja, ok, sem že mislil, da imamo porane tam v režiji. Si imamo dva porana, v bistvu, ne, sam ne. Si mora vsak na YouTube zdaj pogledati, da vidiš še na koncu. Točno, ja. Tis, a ne? Ja. Tis. Kaj so ti porani? Kdo so ti porani? Ja, no, zgledali malo tako, da ste malo kukijo pojedli. Ta ključni video spot, se pa tudi zabavali v njem, ne? To je bilo važno. Ja. Dobra vola, zabava, pozitiva. Pa drug dan muskli fiber, ne? Tam ja, od nas ne, crossfiten. Tam od crossfit, ja. Pri naslednjemu spotu je bil bolj crossfit. Ja. Mislim, muskli fiber. Dobro, naslednjemu bomo še prišli. Dajte mi še malo o tem povedati, kje ste to snemali, kdo je to snemal. V bistvu je naš zelo dober kolega Jan Eržen, ki je z nami že po mojem od štarta, na začetku je bil kot fotograf, ampak mu bolj leži video pa in on, njemu se moramo res najbolj zahvaliti za vse. Tako da, z njemu smo največ snemali, mi pa on, pa smo pa skup zmontirali, mi smo mu recimo povedali idejo, kako hočemo, on je ob mojem najbližji pršel do tega, kar mi hočemo. Okay. Da nas že toliko pozna. Prav tako ste mu dali, ne vem, napisan list. Ej, prvo en prileti noter v eno sobo, polno daril in skače po malem, onem, kaj ja, že, koničko. Ja. Recimo, ja. Kaj se je sprot zmenil, kot ta koniček, recimo. Ampak načeloma pa smo imeli napisan, kak pa kva. Pa, kar je bilo pa sprot, je bilo pa sem toliko boljš. Kje ste pa dobili toliko teh daril, oziroma teh, kaj? Ovitkov, škatel. To je pa v bistvu v Ljubljani imajo, pa je to Božiček za en dan. Ja. In je tudi en kolega Grega. Aha, takrat se snima, kaj je bilo to. Aha, okay. V bistvu on ja, tudi tam sodeluje in je se izmenil, da v bistvu smo lahko prišli malo posneti. Ko v bistvu je bila neka ideja, da bi pač z nekimi darili in to, in nismo vedeli, kako spelati, pa nam je on v bistvu prišel malo nasprot. Da smo dobili v bistvu lokacijo, pa da je res to izpade takrat more. Ne? Kad to, če bi šli sami zavijati. Ja, malo bi bilo. Malo trajalo. Malo bi trajalo tudi finančno, mislim, da toliko ogromno teh daril bi bil kar zalogajen. Bi morali še vsaj dva koncerta narediti, da bi vsaj dva. Ali pa mogoče en, če je dober. The Wet torej danes z nami. Vid, Marko, dajte mi povedati, prihajate kaj, Škofje Loke, ne, če se nam odlo. Ja. To sem jaz po naglasu zdaj izvedel, vse mi niste prepovedala. Poznamo Škofje Loko. Starih časih, na rekovajih starih časih, se je ful dogajalo Škofje Loki. Je bilo ogromno, vsaj tista dva prostora, ki sta bila. Striga. Postriga pa... Pub, Loški pub. Sta napolno delala, kaj pa zdaj kaj? Ne vem, zdaj že pa dolgo Loški pub v bistvu še, no, tisto so še kar pridni, pa mislim... Se lahko kalite tam, bendi. In, ja, tam... dajo veliko priložnosti naši generaciji, recimo, no. Tisto Striga, ja, je v bistvu... Vse dogaja, pa ni, pa je, tisto je bolj za vikende, recimo. Loški pa v bistvu kar ustrajajo skozi, ne. Drugač pa, ne vem, da bilo prav koncertno živo v Škofji Lok, pa ni, tak. Je v bistvu kar malo smo podhranjeni, mladino. Pozna se, kaj ulik, ne vem, naša generacija, smo še vsi v Lokovan hodili, ostali zdaj mlajši, pa morbiti že vanja, vsi Kran, Ljubljana, recimo, in pol tudi, tudi takrat, kaj je kaj, morbiti tudi ni toliko zaseden, da je pol se ne splača tudi to, kaj delate. Tako da je kar težava. No, zanimivo, ja, pa ravno je Škofja Loke, ja, danes kar neki Škofja Loke ljudi dežujejo tukaj okoli. Gorenci, napad na Štajersko. Tukaj le vidim, ne sezuvaj se, devet. A mi kdo razloži, kaj pa to? To je pa spot še prej iz prve plošče? Prve plošče. Okay. Ja. V bistvu, to je bil ta prvi single. Nisi niti vedel, da ga imate, če sem čisto skrit. Mislim, imate samo dva spota. Ja, sam tega nismo tega smo pol sam še enkrat objavljali na YouTube, pa odzad dal logo devet. Zaradi tega, da je bil pod devet kanal. Da je bil v bistvu še takrat narejen, ko smo bili še Fireflies, ne? Ampak je bilo tudi takrat smo ga lansirali, pa v bistvu smo zdaj sam v bistvu to spremenili in tako da ja, no, to je v bistvu že malo starejša zadeva, kar se nas tiče, no, in zdaj mi hočemo iti naprej, zato tudi malo bolj te nove zadeve promoviramo, recimo, no. Okej. Kaj, zavrtimo tega? Lahko. Si ga pogledamo malo, se malo nasmejimo.
Valjda. Tudi lahko. Okay. Velja, dajmo še tole, ne se zuvaj se. Ta pa je spoh prvi spot ali kako? A ste še pred tem imeli kaj? To... Ja, prej ja, enega smo so... tudi imeli, samo onega smo pol zbrisali z YouTube-a. Ga pa ni bil v naši režiji narejeno. Aha, okay. Te vsi spoti smo, je bil je naš. Ok, dajmo pogledati tole, ja. Ne se zuvaj se. Ne se zuvaj se, kar vstop, to je bolj taka ameriška fora, ne? Ja. Kar obuti lepo v poslo. Kva pa? Pa spat. Ja. Zbato si. Ja, pa se nam, z nas norce dela, ker imamo copate, ne? Ja. Ja. Američani, mislim. ja. The Wet prihajajo torej iz gorenjskega konca, špilate posod, špilate, kjer vas povabijo. Tako, kamor nas spstijo. Kaj pa ne to pomeni zdaj, ja, veš, še organizator, kaj pa delajo, razbijajo pa? Ne, ne, to ne, ampak ja, v bistvu pridemo kamorkoli treba, no. Ni nobena težava, kilometri, to se mi napokamo v avtombile in gremo. Ni nič vprašanje, kam pa kdaj. Vas čaka zdaj kaj naslednjih dneh, tednih? V soboto. V soboto ste, kje ste? Kresovanje, Zasavje. Točno.
A tudi vi ste v Zasavju, kaj? Manca Špik tudi. A res? Ja. Ja, mi smo... V... Tam na enem hribu, pri Trbovljah, ali kaj rekla? Kaj ste vi tudi? Kaj, kaj je to... Skup, ne vem, skupi točen igra. Še. Mi smo še toliko pogledali. Ja. Ne vemo še točen, kaj moramo. To pa začna, sprot, ene dve ure prej pred moramo tam biti. Ja. Vemo, kdaj je tonska, pa ob osmih začnemo, eno uro igramo. Mm-hmm. To vemo. Mm-hmm. Drugač pa, več je pa na Facebooku, no? Če si kdo malo pogledal. Vse informacije, dostopne. Bo več videl, kad mi dva veva. Pa na YouTubeu za spote? Ja, tako. To. Instagram, isto. A tudi? 99. To je to? To je to. Posod smo. Zakaj pa 9, ker si fan Slipknotov, kaj oni so 9? Ne. Inside the 9. Ja, 9, to je več kaj 8, ne? Lepo si povedal, še ta gorenski naglas. Ja, vse to je to, v bistvu. Smo gledali pri hostelju. Ja. dobro, skratko vse informacije na Facebooku, video spot bomo še zavrteli. Blue Lizard, evo, pa da nas čas ne povoz, nov spot, aktualen spot. Modri, kaj, modri kuščar. Go. Ja. Ja, to je taka bolj Doors varianta, kaj? Pa, ne vem, kakšna varianta, to je v bistvu taka 9 varianta, no. To je v bistvu malo, se, malo človek se praša, kaj njegov življenje pomeni, pa kam to pele in pol, da ne poveš lih direkt, malo po vinkih je pa recimo pride pol Blue Lizard. Besedil in muzika in video spot posledično. Kdo je delal video spot? Ja. Tudi Jan. Ja. Ga ne zamenjate, zakaj ne. Zamenjati konja, ki zmaguje? Ja, točno to. Nismo hoteli pojeti, da je on kon, ampak ne. Ne bo kaj narobe. Ne bo. Je na maji še kaj hujega. A ja? Še ni spot, koliko mora biti, a kaj? No. Lahko spot pogledamo. Dajmo ga pogledati, res, pa da vidimo. I'm trying to do the best I can. I just
Ja, evo. Ravno so upadl tale z Zidom Smrkcev, a ne? Spot. Ja. V kinu Smrkci, na televiziji vi. Tako. Ne, sam ni Smrk. Kaj, Smrkec je... Ja, on je v bistvu že, Blue Lizard. Lizard. On je življenje. Aha. Življenje, ki se preganja po Loki, so vas kaj čudn gledali. Čeprav dobro, videli nismo nobenega. Par smo jih srečali, ampak niso bili kaj proč šokirani. No. Ja. Tist, kaj pač, mi že malo poznajo, je to ja, normalno. Ja, ja. Normalno. O, lej, živ. A ja, to so pa oni, devet. Ja, vrede, ja, živim. Ste se pa verjetno spet zabavali dobro, ne? Ja, dobro. Dobro je bilo, ja. Torej, če hočete videti YouTube, Facebook, koncerti za Zasavje, kdaj smo rekli, za prvega? 29. Ok. In ko bo kaj novega, jaz upam, da se spet vidimo, rečemo kako? Zmenjeno, z veseljem. Krasno. Pa še kak koncert tukaj v bližini pa bo. Velja. Do takrat pa naj bo Blue Lizard, evo. Življenje, da nas ne bo teplo. Tako je. Koliko so tega. Se ta se je zmuznil. Vidimo se naslednji teden. Lepo se mejte, uživajte in naslednji teden krasni gostje. Super. Nikoli boljši. Boste videli, kateri so drug teden. Čau. Lepo se mejte, fanta, uživajte. Enako. Za konc še demo Francescaga Banja. Occidental Karma. Čau, čau. Essere o dover essere, il dubbio amletico, contemporaneo come l'uomo del neolitico, nella tua gabbia due per tre, mettiti comodo, intellettuali nei caffè, internetologi, soci onorari al gruppo dei selfisti anonimi, l'intelligenza è demode, risposte facili, dilemmi inutili. Cercasi, storie dal gran finale, sperasi, comunque vada pantarei, singing in the rain, lezioni di Nirvana, c'è Buddha in fila indiana, per tutti un'ora d'aria di gloria, la folla grida un mantra, l'evoluzione inciampa, la scimmia nuda balla, occidentali scarma. Occidentali scarma, la scimmia nuda palla, occidentali scarma. Piovono gocce di Chanel su corpi assettici, mettiti in salvo dall'odore dei tuoi simili, tutti tutt'ologi col web, coca dei popoli, oppio dei poveri. Cercasi, umanità virtuale, sex appeal, comunque vada pantarei, I'm singing in the rain, lezioni di Nirvana, c'è Buddha in fila indiana, per tutti un'ora d'aria di gloria, la folla grida un mantra, l'evoluzione inciampa, la scimmia nuda balla, occidentali scarma. Occidentali scarma, la scimmia nuda palla, occidentali scarma. Quando la vita si distrae, cadono gli uomini.